Lepo pozdravljeni. Bil je nemiren, radoveden, razdvojen. Iskal je resnico v užitku, v filozofiji, v hereziji, dokler je ni našel v veri. Sveti Avguštin, eden najvplivnejših mislecev zahodne civilizacije, je svojo življenjsko zgodbo in intelektualno dediščino zaznamoval tako teologijo kot filozofijo. Je mislec, ki je oblikoval Zahod. In o svetem Avguštinu govorimo v tokratni oddaji s poznavalci tega velikega filozofa, teologa in mogoče še marsikaj povemo o njem. Z nami so docent dr. Miran Špelič, frančiškan z Teološke fakultete Univerze v Ljubljani, profesor pri katedri za zgodovino cerkve in patrologijo. Z nami je tudi dr. Jan Dominik Bogataj, prav tako z Teološke fakultete Univerze v Ljubljani, doktor patrističnih znanosti in tudi sodeluje na Univerzi Antonianum v Rimu. In lepo pozdravljeni tudi dr. Bernard Goršak, biolog. Lepo zdrav. Predstavnik znanosti, pravzaprav na nek način v tej oddaji. Torej, zdaj začnimo kar nasplošno. Zakaj dr. Špelič je sveti Avguštin postal tako aktualen zdaj? Najbrž zaradi papeža Leona XIV. Že ko je bil izvoljen Leon XIV in smo opazili, da pripada avguštinskemu redu, mi je prišlo na misel, zdaj pa bo tudi Avguštin prišel spet malce bolj v ospredje, ker za Avguštince vemo, da, vsaj kolikor smo jih srečevali, da so ne le živijo po vodilu svetega Avguština, ampak ga tudi preučujejo. Tudi njihova visokošolska ustanova v Rimu, Augustinianum, je posvečena patristiki in tam se tretjina predmetov zadeva svetega Avguština, tam so tudi midva študirala. In mi je šlo kar malce tako na smeh in zadovoljstvo. Zadovoljstvo mi je to bilo. Kaj je vas osebno pritegnilo k svetemu Avguštinu? Njegova velika odprtost in iskrenost, ker je pravzaprav prvi človek, prvi literat, ki je izlil svojo dušo prav do globin na papirus takrat in na pergament in se nam prikazal brez neke lažne ponižnosti in brez nepotrebne sramežljivosti. Pokazal je, kdo je, ampak tega ni kazal predvsem nam. On se je hotel pokazati pred Bogom. Dejansko postavil nas je za gledalce svojega dialoga z Bogom v svojih teh znamenitih izpovedih, ki so me prevzeli že, ko sem bil srednješolec. In to je knjiga, ki se jo vedno bere, ki je vedno aktualna, ki jo nekateri zelo, zelo ljubijo in nekateri pa ne morejo prenašati. Zakaj? Morda zato, ker jim preveč sprašuje vest, ali pa ker preprosto niso njegovi tipi. No, dr. Dominik Bogataj, torej prav te izpovedi govorijo o življenju svetega Avguština, seveda začenši v času, še preden je bil svetnik. On, tako smo napovedali, tudi je pač užival v življenju, bi lahko rekli, bil je tudi razdvojen, iskal je resnico in se je velikokrat znašel tudi v hereziji, tako bi potem iz kasnejšega vidika lahko povedali. Kdo je bil Avguštin, preden je prestopil v to katoliško vero? Ja, res je. Za Avguština velja ta privilegij, pravzaprav velja privilegij nam, da ga lahko spoznamo res tako od blizu preko teh njegovih izpovedi. Tega klasičnega dela, ki je tudi eno izmed prvih patrističnih del, ki je sploh prevedeno v slovenščino. Tukaj imamo tudi tisto znamenito prvo izdajo, ki je oblikoval arhitekt Plečnik, prevedel filolog Savre. Vse do danes se prevaja. Mislim, da je v pripravi tudi revidiran prevod, ki ne bi šel. Gre za edinstveno delo. Za mnoge druge cerkvene očete nimamo na voljo česa podobnega, da bi tako od znotraj vstopili v njihovo dušo in tudi v ta proces približevanja krščanstva, kot ste omenili. On je rojen tam nekje v sredini 4. stoletja v Severni Afriki, latinski kulturi, te pozni antiki. Mati je bila kristjanka, sam pa ni bil krščen takoj ob rojstvu. Bil je celo upisan v katehumensko knjigo, ko ga je mati ob neki bolezenski preizkušnji nekako želela zapisati Bogu, ampak so potem krst odložili na najstniška leta. No, se
do zrelih let je moral s tem pravzaprav počakati. Kajti v mladosti je njega zanimalo vse prej kot tisto, takrat še zelo okorno in slabo prevedeno svetopismo, ali pa to krščanstvo, ki je bilo seveda že neka pomembna družbena realnost tam v sredi drugi polovici 4. stoletja, morda pa je zaradi svoje zahtevnosti, strogosti, tudi tega moralnega vidika, takrat mlademu človeku ni preveč odgovarjalo. In kot beremo tukaj v izpovedih, Avguštin vsekakor užije vse, kar je bilo užiti možno. Zdaj, da ne bi šli v kakšne prevelike perverzije, ampak z spolnostjo se veliko ukvarja, to je tudi opisano notri, celo psihologi danes razlagajo, da je bil zasvojen spolnostjo, tudi izpočne otroka, ki mu potem še v adolescenci umre, nekako je živel z žensko, tudi potem, tudi ko je šel že v Italijo, ko se je že stopil na pot proti krstu. Tedaj pa sreča v Milanu škofa Ambroža, ki je bil dejansko mogoče tista osebnost, ki je bil nekako edini ali pa zelo primeren, da ga je nagovoril tako intelektualno, kot tudi kulturno, predvsem pa z enim verskim odnosom do razodetja do Božje besede. Tisti znamenit dogodek, prav tako opisan v izpovedih, ko Avguštin zasliši neko otroško igranje, otroški vrvež, otroško petje, tolle lege, se pravi vzemi in beri. In takrat ono vzame v roke svetopismo apostola Pavla, kako je treba odložiti starega človeka, mesenost in nekako sprejeti to novost Kristusa, hkrati tudi, ki nujno vključuje tudi nekakšno etično spreobrnjenje. In takrat se začne ta pot Avguština, ki ga je pravzaprav naredila za to, kar ga poznamo danes. Dotlej je bil izjemno izobražen govornik, retor, tudi profesor, predaval je v Rimu retorike, kar je seveda tedaj pomenilo veliko več kot danes. Tedaj je pravzaprav retorika bilo skoraj, da lahko rečemo, vse javno delovanje, nekakšna tudi politika, družbeno udejstvovanje. In že takrat je začel s pisanjem, potem pa po spreobrnjenju, ko je šla njegova pot tudi znotraj krščanske skupnosti, tako bliskovito naprej, pa postane tudi avtor, eden izmed najbolj plodovitih avtorjev krščanske antike in zapusti celo morje knjig, razprav, ki so že v njegovem času bile tako zelo popularne in so z nami tu vse do danes. Ampak kaj je bil ta miselni preskok, ali pa recimo verski na nek način, kajti on je prej pripadal manihejcem, oni so verjeli v dualizem sveta, v dobro in slabo. Ne? Kaj je bilo tisto, kar je zdaj združilo to njegovo idejo v enem Bogu? V bistvu je on zapadel k manihejcem ne iz prepričanja, pač pa iz čisto družbenih, političnih okoliščin. Manihejci so plenili med mladino, ker so bili zelo, zelo nekako perspektivna religija. Krščanstvo Severne Afrike je bilo v Avguštinovi mladosti razdvojeno. Donatizem in pravoverno krščanstvo sta bili dve smeri, ki sta bili med seboj v stalnih spopadih. Manihejci pridejo z idejo o zedinjenju, o edinosti, o spravi vseh religij. To je bilo zanj zelo privlačno. In zato je videl v tem neke vrste možnost za izhod iz tega. In še poleg tega bili so to precej imoviti, omogočili so mu dobro službo, tudi njegova selitev v Rim in Milano je sad njegovih zvez z manihejci, vendar pa je njihov nauk v bistvu precej nekrščanski, ker gre za dualizem, radikalni dualizem. Ne gre samo za vero v dobro in zlo. Tudi mi verjamemo, da obstaja dobro, ampak kako je s tem zlom? Za njih, za manihejce, sta to dve ločeni počeli. Na začetku imamo eno počelo dobrega, iz katerega prihaja vse dobro, in počelo zlega, iz katerega prihaja vse hudo in zlo. Človek ima dve duši, eno dobro, eno slabo. Kadar delam slabo, dela ona slaba duša, tega ne delam jaz, ampak samo moja dobra duša bi delala samo dobro. In s tem ne grešim nikoli. In Avguštin je dolgo časa spremljal ta dualizem, radikalen, ontološki dualizem, vendar pa je opazil njihove nedoslednosti, njihovo dvoličnost in njihovo nelogičnost.
ampak ni se mogel od njih odcepiti, tako kot se je težko iz vsake sekte odcepiti. Zato je potreboval kar nekaj časa in tudi tisti miselni prehod, ki mu ga je pa ponudil novoplatonizem, ki je sicer ni zatrjeval tega, ampak samo omenja pa, da zlo nima svoje bitnosti, da zlo pravzaprav niti ne obstaja, da je zlo samo pomanjkanje dobrega. Tako kot je tema pomanjkanje svetlobe, kot je mraz pomanjkanje toplote, ne morete narediti teme, ne morete narediti mraza, lahko samo delite luč, lahko samo se grejete. In tako je tudi Avguštin iz tega prišel do spoznanja, da obstaja samo Bog, ki je dober in da je odmik od Boga tisto, kar je zlo. No, doktor Goršak, torej ta ideja, filozofska, da je negacija neke celote samo njen del, ne pa neka druga celota. Ja. To se potem seveda je kazalo tudi kasneje v filozofiji in tudi v znanosti. Kakšen vpliv je imel sveti Avguštin s tem razmišljanjem? Ja. Najprej priznam, da nisem prebral v celote delčke tega, že ko odraščaš, se da priješ do Avguština in predvsem ti njegovi močni izreki, da je Bog notranjost moje notranjosti, ljubi in delaj, kar hočeš, ali pa srce je nemirno, dokler se ne spočije v tebi. Takrat hitro vidiš kot najstnik ali pa pozneje, rekel kot študent, da je šlo za nekoga, ki je stvari jemal tudi strastno, čustveno. In on je ves čas iskal to skladje med intelektom, ki je po Božjem daru res bil izjemen, in vendarle ta intelekt ni mogel povsem odgovoriti, kdo ta Bog je. In on je videl, da tudi z pisanjem, z filozofijo, lahko vi imate logične premise, da dejansko postaviš neke osnovne postulate, aksiome, ki so tudi za teologijo na nek način nujni, zato imamo dogme. Koliko sem jaz poslušal nekatere te, ki so opisovali to njegovo pot, ga je v začetku begala predvsem ta razlika med starozaveznim in novozaveznim Bogom. Da gre za zelo radikalno nasprotje. Starozavezni Bog, ki je tudi jezen, maščevalen, ki naredi genocid nad ljudstvi, ki je grozen, strašen, ki je pa potem imel pa novo zavezo, ki je čista ljubezen. In on je potreboval ta preskok, zato je tudi nekaj časa iskal v krivih verah to intelektualistično razlago. In potem je pa videl, da dejansko čez čas s tem ne bo prišel nikamor. In on je postal v tem oziru izrazito, bom rekel, podredil je intelekt srcu, ker je vedel, da ne bo na vse dobil racionalnega odgovora. Ker zanimivo, nekateri pravijo, da tako kot je vsa filozofija, so samo opombe k Platonu. Sem slišal enega, ki je rekel, da je vsa teologija samo opombe k Avguštinu. Tako vseobsežno je poskušal zaobjeti snov, ki ga je vse skozi pritegovala. Seveda je pa iskal odgovore na napačnih mestih. In jaz mislim, da samo še to mogoče, da to, kot je zdaj obdobje od Avguština do Akvinskega, je ravno zdaj od Akvinskega približno do nas. Mogoče je zopet res čas, da se tudi o Avguštinu pogovarjamo, ravno zaradi tega, da bi ugotovili ta današnja znanost, kaj ugotavlja, če vas bolj natančno odgovorim. Da še zdaj ne vemo 95% tega, kaj je vesolje. 5% vesolja je znanega, recimo. Še zdaj nimamo nespornega dokaza za evolucijo, oziroma o abiogenezi in o makroevoluciji sploh ni dokazov. Torej, mi vendarle znova tisto, kar je začutil že on takrat, vsem svojim silnem intelektu, da zgolj nek scientizem, materializem, naturalizem ga ne bo pripeljal do končnega odgovora. In zato je bilo to njegovo srce tako nemirno, zato izpoveduje to ihtenje po Bogu, ki se mu je pa takrat tudi razodel kot tale staro in novo zavezni. V njem je prenehalo biti ta notranja neka travma oziroma napetost, ko je spoznal, da intelekt, koliko ga je obvladal, mu ne bo dal odgovor. Odgovor je pa silno rad iskal. Se vprašujem samo to, vendar ta njegova katarza, mi vse tam v izpovedih, mislim, da šele pozneje v poglavjih omenja svojo mater. Mene so že kot mladega učili, da je ravno njena molitev, njena žrtev dokaz, da lahko izprosiš milosti, ki si jih sam ne moreš. Tako da jaz bi pri Avguštinovem spreobrnenju gotovo v istem stavku omenjal tudi njegovo
Mati sveto Moniko. Mati Monika, ki je tudi sveta, se pravijo, da ga je v bistvu krstila s solzami, ne? Ker je tako trpela zaradi sina in obnašanja. Ampak, lejte, vseeno, ne, če izhajamo iz tega njegovega reka oziroma trditve, veruj, da boš razumel, ne, kje je tu In razumi, da boš verjel. Ja, On v bistvu kje to je tu intuicija v znanosti? Ne? Ima tu, to na nek način kaže na to intuicijo, da pravzaprav kako mi z intuicijo nekaj raziščemo, ker že prej nekaj verjamemo. Ne? Seveda, gledajte, v pismu Rimljanom je, da je vsakemu dan zadost dober razum, da že dejstvo, da je ustvarjen svet, da spoznaš, da ga je nekdo ustvaril. Takoj pridemo na metafiziko, na metafizični realizem, ne? Da dejansko nekaj mora obstajati, kar presega nivo človeškosti, kar se da opisati s človeškimi besedami in kar se da tudi, ne vem, z nekimi formulami. Ker pri gnosticizmu, ne, ali pa pri teh manihejcih ali drugih, ki so želeli preseči ta prepad med človekom in Bogom od spodaj gor. Ne? In se pravi, človek se bo dvignil do nivoja Boga, kakorkoli že z zanikanjem telesnosti, z maksimalnim razvijanjem racija, ne, danes preko transhumanizma se poskuša. Dejansko je pa krščanstvo pokazalo, oziroma je potem na koncu Avguštin pripoznal, ne, samo spust Boga k človeku je lahko tisti korak, ki združi človeka in Boga. Ne? In to je ta intuicija, ki mu potem tudi v bistvu pomagala, da se je nehal utrujati z, recimo, tako kot se je, malo grdo rečeno, ne, Tomaž Akvinski z Aristotelem, ne, ker je mu bilo to dovolj, da je spoznal, da je, Bog je. In od takrat dalje so pa izpeljave, če ga vzamemo Boga iz nekih kalkulacij, ne, nujno napačne. Ne. Zato danes, ko vidimo, da toliko jih presega še vedno na znanstveno zgolj paradigmo in boli, da je edino legitimen diskurs v družbi, vkolikor je znanstveno podkrepljen. To boli, ne. Ta metafizični realizem, ki ga je Avguštin začutil, Bog je, to je zdaj postalo drugotnega pomena. Samo tisto, kar je, ne vem, dokazljivo z kilogrami, metri ali kakorkoli že, ima v teh družbah našega zahodnega tipa, ne, neko težo. Enakopravnega sogovornika, oziroma se daje legitimnost. Ne. In jaz, recimo, če se vprašujem, kot znanstvenik vidiš, ne, svoje omejitve. Se tu je že načelo nedoločljivosti, ne, da že merjenje vpliva na rezultat. Ali pa Heisenbergovi principi, ali pa Schrödingerjeva mačka in tako naprej. Torej, znanost je krasna, je dejansko božji dar, ampak zakaj? Ne, da bi dokazali, da smo mi sam svoj limit, ne končni, ampak ravno, da je pot do Boga, da se razkrije. To je ta del, ki je del celote. Točno to. Ja, to je to, kar sem vas tudi vprašala. No, seveda, lejte, v delu Božje mesto je razvil idejo o dvojni zgodovini, zemeljski in božji. Kako si to lahko razlagamo, dr. Špelič? Avguštin je dejansko človek sinteze in ravno pri svojem odstopu od manihejstva, ki je bilo tipično ločevalni sistem, je ustanovil neko, da fides et ratio, vera in razum sta povezana. In morata sodelovati in podpirata drug drugega, sem vsak na svojem področju. Isto tudi človeško in božje mesto. Zdaj, svetu pa je dal Avguštin, vzel neko podobo iz svojega starejšega sodobnika Tikonija, ki pa je govoril o dveh različnih strukturah. Ena, in tu vidi Avguštin nasprotje med človeškostjo, ki je zaprta sama vase in ki je cilj sama sebi, in katere glavno načelo je pravzaprav potem samoljubje, in pa drugo, božje mesto, kjer pa je princip ljubezen, tista, ki se podarja. Kot se Bog podarja ljudem, ljudje Bogu, med seboj. In zdaj ti dve mesti se pa v zgodovini si nasprotujeta. In teh dveh mest ne moremo združiti v eno enoto. Pač pa božje mesto je tisto, ki obstane. Človeško mesto se bo uničilo. Nekateri so razumeli, da govori o zgodovini Rima, ker dejansko je padec Rima povzročil njegovo refleksijo. Leta 410 je dotlej na videz nepremagljivi Rim
doživel 3-dnevno okupacijo in plenjenje Gotov, gotskih plemen, ampak potem so Goti odšli, Rim se pa nikoli več ni pobral po tistem. Kdo je kriv za to? Krivi so kristjani, ker smo opustili stare bogove. Avguštin pa naredi to veličastno delo, ki še čakamo na njegov prevod v slovenščino, zato da bi branil krščanstvo proti napadom poganov. Pokaže praznino poganstva in zato uporabi pa to zgodbo o 2 mestih. Zgodovina poteka pravzaprav ne kot boj med Rimom in pogani, ampak kot boj med božjim principom ljubezni in pa med tem posvetnim principom samoljubja, človeške zaprtosti samega vase, ki pa slej ko prej propade. Doktor Bogataj, to, kar je zdaj povedal doktor Špelič, se sliši zelo sodobno. Konec koncev bi tudi danes lahko ugotovili isto. Zdaj, sveti Avguštin je bil umeščen v ta prostor in čas tega razpada rimskega cesarstva, tudi svojega osebnega heretičnega življenja. Mogoče sploh ne bi bilo teh knjig, če njegovo življenje v mladosti ne bi bilo tako, kot je bilo. Kje lahko zdaj potegnemo te usporednice med svetim Avguštinom in današnjim časom? Mislim, da gotovo v obdobju, v katerem je živel najprej, se pravi, bil je čas razpadanja starega sistema, ki je pravzaprav kar nekaj stoletij znotraj zahodne Evrope držal stvari skupaj. Vemo, na svojem največjem obsegu, na največjem vrhuncu pod cesarjem Avgustom se rodi tudi Kristus, največji mir vlada, največja civilizacija, pravzaprav tudi kultura, ki se je oplodila z grško. Potem pa tam 2.–3. stoletja naprej nekako spremljamo ta propad. Zgodovinarji se še danes kregajo oziroma krešajo mnenja glede vzrokov za ton tega poznoantični zaton rimskega imperija. Gotovo je bilo nekaj tudi v razpadu družbenih vezi, v fragmentiranosti, v neki fluidnosti, tudi v odsotnosti neke trdne politične skupnosti, kar je pa gotovo bilo botrovano strani pomanjkanja neke jasne tudi ideologije, kar zadeva družbeno življenje. Čeprav je bilo to pogansko, pa potem od 4. stoletja še naprej počasi, postopoma krščanstvo, tudi danes se mi zdi, da neka družba potrebuje trdne temelje. Vsaj nekaj stoletij je tudi v poganskem rimskem imperiju te trdne temelje zagotavljala kultura, ki je bila tako močna, da jih druge niso mogle kljubovati. V 4. in 5. stoletju, to, kar doživlja Avguštin, vse to počasi začne propadati. Pogosto dodajamo k tem razlogom tudi nek moralni razkroj. Hkrati pa krščanstvo, ki je prevzemalo določene družbene vloge, ni bilo pa nujno vedno od njih odvisno. In pravzaprav, čez pozno antiko, je krščanstvo oziroma cerkev pravzaprav postane edina sila, ki je dejansko zmogla držati družbo skupaj, ki je zmogla kulturo prenašati naprej. Zdaj, ali smo danes sposobni, oziroma najprej sploh soočeni s podobnimi izzivi, gotovo do določene mere bi se drznil reči, da. Se pravi, tudi sami izkušamo prihod drugih ljudstev. Če samo opazujem, zdaj sem že kar nekaj let v tujini, ampak ko prihajam domov, pred našimi očmi v zadnjih letih se spreminja demografska podoba naših krajev, naših mest. Soočeni smo z večjo mednarodno soudeležbo, recimo tudi na našem prostoru. A bomo znali, prav, bomo rekli, iz tega našega krščanskega vidika, aktivno vstopati v te procese, delati za mir, za sožitje med narodi, za neko višje kohezivno tkivo, pravzaprav, ki v koncu antike je bila krščanska vera s svojo univerzalnostjo, a smo pa zapirali v neke mehne enklave, mogoče na način gnostikov ali pa drugih teh ločin, ki so dejansko potem izumrle zaradi tega, ker se niso odprli
na široko svetu. To so izzivi, ki gotovo danes stojijo pred nami in Avguštin je lahko en izmed Ampak ali je ta višja kohezivna sila, kot ste jo imenovali danes, ki bi mogoče združila, pomagala civilizaciji, konec koncev evropski, zahodni, ali je to vera v krščanstvo, v krščanskega Boga ali ne? Kaj se dogaja? Kaj je ta recept, ki bi nam pomagal, da pridemo ven iz te situacije? Mislim, da je krščanstvo zmoglo v večini primerov stopiti v en iskren dialog z drugače mislečimi in dejansko ustvarjati neko sintezo. In tega nas uči krščanska antika. Mogoče ne ravno Avguštinov predhodnik v tej latinski kulturi Tertulian, ampak na drugi strani imamo v 4. stoletju tudi Bazilija Velikega, ki s svojim kratkim delom mladeničem, kaj naj berejo, kaj naj od poganske kulture sprejmejo, pravzaprav postavi temeljni hermenevtični ključ za aktivno soočanje z drugače mislečimi in pravzaprav vključevanje, nabiranje vsega dobrega, kar tudi raste onkraj tega vidnega krščanstva. In mislim, da tudi Avguštinov nauk pravzaprav uči podobno. On pravi, da ni cerkev zgolj tam, kjer mi mislimo oziroma mi vidimo, da je. V kakšnem primeru je tudi cerkev tam, kjer navidezno mi tega v neki svoji človeški ozkoglednosti ne bi znali oziroma ne bi niti hoteli priznati. Pa vendar, pravzaprav cerkev je občestvo ljubezni in Bog svoje semena, svoje odtise pravzaprav vtisnjuje vse ljudi in zato imajo vsi ljudje zmožnost tako živeti na božji način, živeti v ljubezni. In pravzaprav tudi Avguštin je bil avtor ene velike sinteze, ker tudi sam je zelo dobro poznal to pogansko kulturo in iz nje vključil vse, kar je bilo vrednega, hkrati pa tudi postavil meje. To in to in to ni skladno ne z našim razumom, ne z našim verovanjem, ne z našimi etičnimi načeli in je znal postaviti tudi mesto. Tudi tukaj čaka nekaj izzivov za današnje krščanstvo, pravzaprav na polju ravno tega pluralizma. Vsaj moje mnenje je tako. Kajti obstajajo dve nevarnosti. Povsem zliti se s svetom, ne? Ali pa na drugi strani popolnoma umakniti se v nek svoj svet. Mislim, da je dobro tudi ta dobra stališča, ki jih izraža papež Leon Avguštinec, da je potrebno imeti svojo lastno identiteto, poznati jo, se zavedati. Krščanstvo v antiki ni bilo močno številčno, ampak v svoji identiteti, svojo vizijo, ki jo je imelo, vizijo ne le to stranske družbe, ki je poskrbelo za uboge in revne, ta socialni čut, ampak tudi eskatološki čut, ki je v pozni antiki med siceršnjo populacijo precej zamiral. Vse to je krščanstvo imelo in bilo sveže in mi se lahko zdaj ob antičnem krščanstvu in njihovi moči učimo oblikovati svojo lastno identiteto za naš čas. Če bomo vedeli, kdo smo, kaj verujemo, če bomo znali na osnovi tega v tej družbi delovati, potem bo res krščanstvo z majhnimi številkami kvas za prihodnost. Vsi ti narodi, ki so prišli v Evropo v Avguštinovem času, so bili pokristjanjeni. In Avguštin pravi ravno v začetku dela o Božjem mestu, ko ste vi, dragi Rimljani, nekoč imeli osvajalne vojne, kaj ste počeli z ujetniki, kaj ste delali s premaganimi ljudstvi? Poglejte, kako so se obnašali tile Goti, ki so pa že bili kristjani, ko so vas napadli. Dali so vam azil, dali so vam cerkve. Kdo bo šel v cerkev, bo ostal tam varen. In tudi pogani ste se zatekli takrat v cerkev. Se pravi, da je to krščanstvo takrat že pokazalo neke vrste pot za naprej in bomo videli. Dobro, doktor Goršak, zdaj zelo zanimivo pa je to Avguštinovo dojemanje časa, ne? Torej, kaj sploh je čas, to dojemanje je po njegovem subjektivno, to se pravi, preteklost obstaja kot spomin, to, kar je samo zdajle, ta trenutek tudi med nami, je samo sedanjost, ki je zaznavanje in prihodnost je pričakovanje. Torej, časa v bistvu ni. Samo s to idejo je on zelo vplival tudi na Heideggerja, na Einsteina, Povejtenem. Kaj je s tem?
Predno začnem s tem, samo zelo kratko še en rezime naprej. Pri Avguštinu je tudi moč zaznati ta pojem lepote. In to, kar ste prej vprašali, kakšen je odnos delov do celote. Prava sestava delov se odraža skozi lepoto. Lepota, ne, tisto, ko Avguštin spozna Boga, on vidi, da je to čista lepota. Ne samo v smislu estetike, ne, ampak da je to lepota z velikim L. In zdaj tudi vidimo v moderni družbi, ne, kako se dejansko napada lepoto, da ne grem v podrobnosti. In krščanstvo, to, če dodam, kaj ponuja svetu, je ravno ta lepota, ki jo skoraj nihče drug ne more ponuditi na ta način. V to lepoto, bom rekel, pa sodi tudi čas, da se zdaj ustavim pri tem. To, kar ste rekli, je gotovo Alfons Ligorski tudi rekel. Ne? Preteklosti več ne pripada, ni tvoja, prihodnosti še nimaš v posesti, vse, kar imaš, je ta trenutek, da lahko storiš dobro. Ne? In recimo pri Kantu je tudi bilo, da je to v bistvu samo, da je čas način, kako si razlagamo svet okoli sebe. Da je to ne kategorija zavesti, ampak da je to način dojemanja, kako sploh naše življenje narediti znosno, ne, da bi ga razumeli. In pri Avguštinu je tako, ne, da sigurno obstaja ta vidik časa pri njem, s tem pa, da sem jaz našel en članek, ga imam pri sebi, zelo ugledni znanstveni reviji šel, ki je pa ne zgolj na podlagi Confessiones v izpovedi, ampak je v Genesis, mislim, da je tudi pisal, ne, v stvarjenju, da je pa moč zaznati vendarle pri Avguštinu tudi objektivni čas, ker ko se opisuje stvarjenje, ne, bil je prvi dan, drugi dan, torej čas je pred človekom. Predno je človek bil ustvarjen, ne, je čas. In zato ga je v tem članku zelo, jaz se s tem strinjam namreč, da je moč dojemati čas na ta način, se pravi kot nekaj subjektivnega, da obstaja samo zdajšnji trenutek, ne, ampak ali pa tudi objektivno. Vendar pri Avguštinu mislim, da je bila ena nevarnost, če bi razumeli zdajšnji trenutek ali pri Ligorskem skozi vidik tega zdaj nove duhovnosti, New Age-a. Recimo Eckhart Tolle, jaz sem bral, ki tudi govori, obstaja samo zdaj. Potem imate te vzhodne miselnosti, filozofije Tao, ne? V bistvu imaš zdaj ta trenutek. Ker ne, mislim, da bi to bila napaka, ker če gledamo skozi, ne vem, nisem tako dober, ne, tudi pri Avguštinovem dojemanju časa, vedem, po moje je tisto, ko se popolnoma predaš Bogu, ko si njegov, ko ti ni mar, niti ne, kje boš, da vem, ne bom rekel jutri spal ali pa jutri jedel, ko si ves njegov. Ne? Potem ti je vsak trenutek v bistvu ne povzroča te travme, ki je pa minevanje. Ne? Bliža mu se smrti, ne? On se je tudi soočil z smrtjo prijatelja, je zelo traumatično, zelo ga je ljubil, zelo je bil na njega navezan, zgodaj mu je umrl. Ne? In se pravi, ta travma človeškega umiranja, ne? Ko se vedno približuješ nečemu, ne? Neha biti ko v zdajšnjem trenutek tudi to esatologijo, torej da nas na koncu čaka on, v katerem pa že danes bivamo, ne? Ni treba čakati. Ne? Ampak, če dovolite, ne, ker ko sem se pripravljal, ne, ko ste me vprašali, ko se sam srečal s časom, ker je to verjetno res za Bogom največji fenomen, ko ga lahko dojamemo oziroma en prvih. Sedel sem v 5. razredu osnovne šole in ni mi glih šel pouk in nedaleč od mene so bila tako kot tista vrata z nadsvetlobo, skozi katero sem videl pa uro. In se rekel, 10 minut, če do konca ura, da bo zvonilo. Ne? Potem, ko bo 10krat manj, bo 1 minuta, to je 60 sekund. Ne? In ko bo 10krat manj, bo 6 sekund. In ko bo 10krat manj, ne, bo 60. In ko bo 10krat manj, 600, 6000, 6 milijonink, 6 milijardink, ampak na koncu bo vedno 6. Se rekel, pa potem nikoli ne bo zvonilo. Ahilov problem. Ja, da želvo ujeti. Ali pa tudi potem računali, da to je bilo v 5. razredu, ne, ker se mi pač pri pouku sedelo. Ampak potem sem slišal, da je to že Aristotelov problem bil. Katerokoli razdaljo razpoloviš na pol, ne, nikoli ne prideš do konca. Ampak kako sem si že takrat kot osnovno šolec razlagal, da dejansko, to še zdaj stojim pri tem, ampak nima nobene teže akademske, ne, da obstaja neskončnost. Torej v neskončnosti je pa tisti čas pred, zdaj in po se razlije. Oziroma zato, ker neskončnost je,
pride do tega trenutka, da zvonec končno tudi zazvoni in je konec ure. No, ampak vseeno, recimo, srečamo ta čas tudi v znanosti, relativnost časa, ne, pri Einsteinu, ali pa čas kot četrta dimenzija. Je tu nek vpliv tudi že tega Avgustinovega razmišljanja, oziroma je šlo vse čas za isto resnico, ki so se je ljudje na različne načine, vključno z Avgustinom, dotikali in odkrivali? To je v zadnjih letih zelo popularna tema pri filmih, v tej popularni kulturi. Ne. Imate kar nekaj filmov, ki se, recimo, da se ti vedno znova isti dan ponavlja, ali pa da potuješ po vesolju in potem dejansko, če si na nekem planetu, ki je ogromna gravitacija, ti si tam 2 uri, pa priješ nazaj, pa tvoj kolega, ki je ta čas bil v orbitali, je pa 20 let minilo za njega. Ali pa samega sebe srečaš, kot ti stani stavolemu. Celo to, no. Recimo v filmu Lucy je celo tako, da če se z neskončno hitrostjo začne, če avto gre mimo tebe in če bi se začel gibati z neskončno hitrostjo, niti ne bi zaznali avta, ne, da se je gibal. Ne. Čas je fascinanten, mislim, da ga še niso dorekli, tudi ne verjamem, da je končna odgovor na to Einsteinu, ker to so poskušali, ni dokazano. Ne. Vi imate, jaz dvomim, da bi atomska ura, kjer gre za pulziranje subatomskih delcev, drugače pulzirala na nekem planetu z veliko gravitacijo ali na majhnem, ker je to v same tkanini vesolja, po moje. Tako da jaz ne verjamem, da je čas relativen. Relativno ga dojemamo, seveda, če te zob boli ali če si zaljubljen, ne, dejansko ti 1 minuta ali pa 1 ura drugače mine, ampak to je to, kar Kant je zopet rekel, v percepciji dojemanja teh okoliščin, ki si jih skozi čas potem razlagamo. Dosti krat je čas, bom rekel, podobno malo kot gravitacija v znanosti, nekaj, kar vidimo efekte, ne znamo pa točno razložiti. Ne. Zato si tudi ne poskušajo. Tu je vsa sreča, ne, da tudi stroge scientiste zdaj že srečaš, ko rečejo, ne, o gravitaciji ne bom govoril, ker gravitona še niso odkrili, ne, nosilca subatomskega za gravitacijo. Zdaj za čas, ne, da je pa čas relativen. Zakaj je Einstein prišel do relativnosti? Ker je to bil samo moja interpretacija, da je lažje z takim konstruktom razložil nekaj tretjega, ki je pa bilo še večja neznanka, oziroma tisto je neznanka. Definiral eno neznanko, da je razložil drugo. Da je to tako, da se v gravitaciji čas, prostor ukrivi. To sam dvomim, ne. To je teoretični konstrukt, da bi razložil nekaj drugega. No, pa če se vrnemo k Avgustinu, očitno je zaznal neke probleme, ki še danes niso do konca rešeni, ampak vendarle to, kar nam mogoče pomaga pri življenju, kako je on razložil milost in predestinacijo. V bistvu on je bil vpahnjen v to vprašanje. Ni se sam odločil iz prostega časa in iz radovednosti, ampak je ta problem se pojavil, ko so prišli na plano tako imenovani Pelagi in njegovi sledilci. Pelagi je bil asket iz Britanije, ki je imel zelo, danes bi rekli, da je bil vplivnež. Imel tudi precej sledilcev in zato je tudi njegov nauk bil prikupen. Je bil pa dober na samem jedru. Želel je prebuditi nekaj duhovnega ponosa v času, ko se je krščanstvo že malo poplitvilo, ker je bilo trendovsko biti kristjan, imamo veliko površnih kristjanov. In on je rekel, vi zmorete narediti nekaj iz sebe, naredite nekaj iz sebe. Vi to lahko naredite, kot razni motivacijski trenerji. Ampak ob tem je pa žal začel zanemarjati pojem obdarjenosti od Boga. Da je pa vendarle milost tista, ki nam to omogoča. Da človek tega ne dela iz lastnih moči. Avgustin pa je imel osebno izkustvo, ko se je trudil, ko je želel se spreobrniti, pa ni šlo. Ko je materina molitev in vplivanje Ambrozija in branje neoplatonikov ga ni moglo pripeljati do spreobrnenja. Pride pa neki otroški glasek. In takrat se mu lepo svet obrne in tudi on vidi, kje je resnica. To je doživel kot poseg Božji, direkten Božji poseg Božje milosti. Torej tudi kot predestinacijo?
Predestinacija je potem pa seveda samo posledica tega razmišljanja. To ni osrednjo vprašanje in ni glavno vprašanje. Predestinacija, kot jo Avguštin zagovarja, je zelo preprosta. Če je kdo odrešen, je odrešen zato, ker Bog tako hoče. Če pa je kdo pogubljen, je pogubljen zato, ker sam tako hoče. Bog preprosto mu pušča to svobodo. Predestinacija ne pomeni, da Bog naprej določi, ta bo rešen, ta pa pogubljen. To je potem huda poenostavitev, ki so jo nekateri tudi krščanski teologi kasneje sprejeli, pa so se precej zaplezali s tem. Kako je sveti Avguštin pri tem vplival na Martina Lutra? Martin Luther je bil avguštinec in je prebiral njegove spise. Imel pa seveda tudi svojo lastno, zelo pestro in burno zgodbo, iskanje svoje poklicanosti, strahu in tisto, kar manjka pri Martinu Lutru, pa je imel Avguštin bistveno več, pa ljubezen. Pri Martinu Lutru je prevladal strah. In zaradi strahu je potem tudi Boga začel, čeprav je bil avguštinec, dojemati bolj kot tistega, ki pravično razporeja nagrade in ki kaznuje. In zato se ga je bal prizadeti. Je pa Martin Luther potem žal naletel na drugačne, na ugodne ali neugodne politične razmere, ki so ga pripravile do tega, da je postal veliki reformator. V nekem drugem okolju imamo podobne, veliko močnejše teologe, s teološko močnejšo mislijo kot je Luther, pa ni bilo takih okoliščin in kdo ve zanje, razen nekaj teologov. V bistvu ga je družbena situacija Martina Lutra spravila na plano. Tako kot tudi Avguština na nek način, ne? Ja, čeprav Avguštin je bil močna, je on prej usmerjal družbo. Avguštin je ena tistih osebnosti iz, recimo temu, kar človeške iz zgodovine, ki je najmočneje vplival na potek zgodovine, čeprav je bil škof nekega majhnega afriškega pristanišča. Pa je vendarle vplival na vso pozno antiko, v srednji vek in še danes vpliva svojim, pa tudi se ne zavedamo teh vplivov. Kaj pa vpliv na pravoslavno cerkev? Ja, Avguštin je bil sin in oče znotraj latinske cerkve. Grško kaj dosti ni znal, je znal Ambrozi Milanski, da nima več. Tudi to je že čas, ko pravzaprav grščina zamira na zahodu, zato tudi potrebujemo že konec 4. stoletja našega rojaka, svetega Hieronima, da prevaja svetopismo v latinščino, tudi bogoslužje. Se pravi, dejansko Avguštin ni imel posebnega, razen recimo preko neoplatonizma, pa tudi tega je srečeval v latinščini, Mari Viktorin in podobni. Je pa še danes tudi Avguštin znotraj pravoslavne tradicije čaščen kot veliki svetnik. Mislim, da ga v resnici ne študirajo kaj dosti, tudi ne razumejo kaj dosti. Imajo pa neko spoštovanje do njega. Je avtoriteta na drugi strani sicer. Absolutno. Je pa res, da zanimivo vprašanje se pravzaprav tukaj odpira med različnimi mentalitetama. Tukaj je brat Miran omenil to debato, razpravo o milosti, pravzaprav o odnosu med človekovo svobodno voljo, njegovim prizadevanjem in pa božjo danostjo, božjo obdarovanostjo in božjo milostjo. Recimo na vzhodu se to vrstna debata pravzaprav nikdar ne pojavi v taki meri, se nikdar tako ne zaostri. Vzhodni grški cerkveni očetje že od začetka razumejo ta odnos med človekom in Bogom kot sinergija, rečejo z grško besedo, se pravi sinergija, sodelovanje. Dejansko na nek način ni potrebno tako secirati tega odnosa. Saj pravzaprav že to, da smo, je dar in naš odgovor pravzaprav je zgolj, torej naše krepostno življenje, prizadevanje je zgolj odgovor na ta dar. Je tudi svobodna volja del tega? Absolutno, tako da je recimo zanimivo, da se na vzhodu teh problemov sploh na ta način ne dotaknejo. Tudi sam za sebe lahko rečem, da jaz se včasih kličem tako malo v šali za nekega semipelagijanca. Pa mislim, da to ni nič krivoverskega oziroma heretičnega. Avguštin dejansko predstavlja, ali pa predvsem poznejše interpretacije Avguština v tem smislu
tudi Lutrove, če hočemo, ne, sola gracia, so šle predaleč, so Avguština pravzaprav, so iz Avguštinove misli naredile nek konstrukt tega, da dejansko velja, šteje samo Božja milost. Dejansko enako naredi. Jansenizem, ki se opira na Avguština, ga razume zelo parcialno. Problem je, ker Avguštin je tako širok mislec, da ga je težko zaobjeti in je lažje ga obravnavati v nekem segmentu. V tem segmentu se ga potem pa preveč povzdigne in tako so in luteranstvo in jansenizem pravzaprav gre za določen poudarek segmenta za Avguština, ki ne upošteva njegove celote. Kako pa razume izvirni greh? Izvirni greh je zanj pravzaprav bolečina začetka zgodovine, s katero, ki jo on razume kot posledico svoje soteriologije. Se pravi, ni aksiom izvirni greh, pač pa je izvirni greh že izpeljava. Je tista hipoteza, ki mu razloži pojem soteriologije. Soteriologija govorimo pa o odrešenju. Dejstvo, krščanska vera pravi, Kristus je odrešenik vseh. Nihče se ne more rešiti mimo Kristusa. Česa pa? Kaj pa ti otroci? Česa so pa otroci? Česa naj pa Kristus rešuje otroke, ki so komaj zadihali, pa takoj umrli? In je dejansko potem ta izvirni greh razume kot, to je pa tisto, kar človek podeduje, česa nas seveda potem krst opere, ampak človek to podeduje in zato je nagnjen bolj k slabemu kot k dobremu. Tudi svoje lastno iskanje Boga in svoje lastne deviacije razume kot posledice izvirnega greha, ki pa je potem seveda s krstom izničen, vendar pa neke posledice še vedno ostajajo. Če lahko dodam, to je tista zgodba, ko je ukradel hruške, se mi zdi, ne? In potem se je spraševal, zakaj sem ukradel te hruške. Lačen ni bil. Ne, tako, mislim, da jih je dal prašičem, ne? Tako, zmetali in potem je prišel do tega, kar ste rekli, ne? Nekaj inherentnega je, nekaj, kar podeduje Bog. Kar pa ni del človekove narave. Ja. Izvirni greh pa ni del človekove narave, ampak je pridobljen. Zato Avguštin ni pesimist, kar bi lahko bil, če bi rekel, to je pač neizogibno. Ja, če bi bil dualist. Tako je, ja. Ja, tako. No, zdaj, če gledamo v luči te svobodne volje in tega, kar človek izbere, ali pa mogoče ne izbere, ne, mu je tudi to že predestinirano, je zdaj veliko vprašanje, zakaj danes ljudje, pa prej ste omenili znanost, izberejo ateizem. Ali je tudi ateizem vera v A? Mislim, dobro, zdaj sem to smešno povedala, ampak je to tudi vera, ne? Sej na nek način vera je milost, ne? Je dar od Boga, ti lahko se trudiš, vidimo prek svete Monike, ne? Prek žrtvovanja, prek iskanja, si iskalec, to zmore vsak, vendar so ovire, ne, do tega in brez tistega, kar sem prej rekel, da se tudi Bog skloni k nam, težko prideš, ne, do avtomatično do vere, ne. Tu je šlo za nek mistični dogodek, neko katarzo, ne, tudi pri Avguštinu, zato tudi ta Božja milost tako močno poudarjena, ne, sam začuti, da iz svoje sile, iz svoje zmožnosti vprašanje, če bi prišel do tega. Drugače pa ja, to, kar pravite, absolutno, ne, že Jung je rekel, ne, v bistvu po sanjah vidim, da ni ateista, oziroma rečejo na drugem svetu tako ni nobenega ateista. Potem, če gledate jezik, ki ga uporabljajo včasih, ne, ker se marsikaj razkrije skozi jezik, govorica je včasih znotraj teh znanstvenikov, scientistov, je religiozno včasih celo, ne. Na kak način opisujejo oziroma kako zagovarjajo, ne. Da že gre mimo tistega, kar ste najprej vprašali, že pri Aristotelu oziroma pri zametkih znanosti, ki počiva na logiki. Zakon ne kontradikcije, ne? A ni isto kot ne A. Negacija ne more biti hkrati isto kot potrditev. Ne? Ena seveda drugo lahko določa. Ampak da ne bom preveč daleč zašel, ne? Po moje je pri Avguštinu ravno to spoznanje meni navdušujoče, da me potrjuje kot to, kar želim biti kot intelektualec, če je to intelekt Božji dar, hkrati pa, da mi intelekt pove, da ni samo zadosten in da potrebujem še dejansko srce, ne? To, kar pa prav slavna prek hezihastov, ne? Zato so mogoče tudi ta pot asketizma, ja, srca, ne? Da ti moraš v bistvu resnico tudi začutiti, vzljubiti, ne pa jo zgolj, bom rekel, z metrom izmeriti, ne? Ker se to, vse se ne bo dalo nikoli izmeriti, ne? In zato
recimo ta navdušenost Avguština kot intelektualcev, ko ve, ok, zdaj pa sem spoznal to, kar je onkraj spoznave po empirični poti. Ne. Recimo en takih psalmov je 42, ne, ko žeja, ne, ko te dušo žeja po Bogu. In to ne more zadovoljiti racijo, ne, zgolj. Če lahko mogoče sem tole dopolnim z enim stavkom, ki ga navadno na prvi uri predavanj povem, Avguštinov citat, nil nisi per amicitiam cognoscitur. Se pravi, ničesar ne moreš spoznati drugače kot preko amicitiam, preko prijateljstva, preko ljubezni. Samo to, kar imaš rad, to lahko spoznaš. Se pravi, brez ljubezni je spoznanje nemogoče. Točno. In tudi, ko govori o Bogu v delu o De Trinitate, v Trojici, povezuje Trojico s človekom v smislu, da je človek odslikava Trojice, ker je narejen po Božji podobi. In v človeku je kaj? Imamo memorija, spomin, ki je v bistvu več kot samo nalaganje podatkov, in potem intelekt in pa volja, ljubezen. Se pravi, samo tisto, kar imam rad, lahko spoznam in to je v mojem duhu. In kot je Bog troedin, tako smo tudi mi na neki način troedini in če izključimo intelekt, če izključimo srce in če izključimo sam spomin, svojo duhovno plat, potem razpademo. Točno. In on dosti poudarka, mislim, dosti velik poudarek daje ravno spominom tudi, ne, da šele takrat, ko si uredimo prav spomine, ne, lahko tudi postaviš neko referenčno točko, s katere vlečeš pa svojo sedanjost, svoj sedanji trenutek. Ker mi smo vendarle obremenjeni spomini. Ne. Že pri njem ta smrt prijatelja, ne, tudi njegov veza, ki jo je imel, ta nezakonska, pa otrok, pa prijateljeva smrt. Ne. In on se je vedno znova spraševal, oziroma je prišel do spoznanja, ravno to, kar ste omenili, da je začetek poti pa vendarle to, da znamo spomine postaviti na pravo mesto, da bi tudi ta trenutek lahko sploh pravilno spomin ni samo nalaganje dogodkov, ni samo kopičenje podatkov, ampak je dejansko vse to notranje duhovno življenje. To smo. No, in če se zdaj vrnemo k papežu Leonu XIV. In seveda današnji svetovni stvarnosti, da tako rečem, kjer je zla veliko. Ne? Kako se pravzaprav spopadati s tem zlom? Avguštin je videl, da je zlo pravzaprav stvar človekove odločitve. Takrat, kadar se obrne proč od Boga. Se pravi, ko se je pa on obrnil k Bogu, ko se je spreobrnil, takrat je pa obrnil hrbet zlu. Rešitev ni samo frontalni boj, ampak je bolj obrnitev k viru življenja, k luči. Ne pomaga preklinjati teme, prižgati je treba luč. Se pravi, delati dobro. Bolj kot pa samo jeziti se ali pa napadati zlo, ker sicer, če se človek preveč ukvarja z grehom, se bo tudi samo okužil lahko z njim. Če je nekdo, največji rezultat skušnjave je, če nas okuži. Ne, da naredimo tisto, kar nam svetuje, ampak če sami stopimo v njeno logiko. Logiko greha. Ali je to tudi razlog, recimo, da nekateri ljudje pa zelo sovražijo vero? Tudi konec koncev v Sloveniji imamo teh sovražnikov na pretek. Ja, Avguštin, verjetno ste ga slišali že tudi tisti izrek, da ateisti ne verujejo v tistega Boga, v katerega tudi mi ne bi verjeli. In to nasprotovanje, če ga sprejmemo to igro in gremo nasprotovati, potem bomo tudi mi se okužili s to logiko. Igramo to igro. Tako. Ne gremo v to igro, ampak jim želimo dobro, jim želimo spreobrnenje, jim želimo nekaj dobrega. No, zdaj, spoštovani gospodje, se bližamo koncu, ampak vendarle vam dam možnost, da za konec mogoče izberete kakšen Avguštinov citat, ki ga položimo zdaj lahko gledalkam, gledalcem na srce. Zame osebno, poleg že povedanih, je njegov citat, ko govori o razmerju vseeno človekove volje in sodelovanja z Bogom, ki je tako pomemben, naslednji, se pravi, on pravi, Bog te je brez tebe ustvaril,
ampak brez tebe te pa ne bo upravičil, brez tebe te ne bo odrešil. Avguštin kot mislec notranjega človeka, kot mislec človekove notranjosti, ki je edini pravi poligon za resnično srečanje z Bogom, je pravzaprav tisti, ki pravi, da se to srečanje ne udejanja po neki prisili, ampak da je pravzaprav naše sodelovanje zgolj naš odgovor prejetemu daru in v tem jaz vidim pravzaprav srčiko vsega življenja, tudi krščanskega. Bog nas je brez nas ustvaril, zato moramo biti hvaležni, ne želi pa nas brez nas odrešiti, ampak želi nekako pritegniti naše srce k svojemu srcu, da mu z eno hvaležnostjo tudi sami zapojemo hvalnico, zapojemo to izpoved, pravzaprav priznanje. Doktor Goršak. Takrat, ko je vsičeno vzkliče, kje vse sem te iskal, lepota, ljubezen, tu sem te iskal, tam sem te iskal, zunaj sem te iskal, kako sem se trudil, kam vse sem potoval, potem sem pa videl, da si v meni. Da si tam, kjer je moj najgloblji jaz, tam si ti, ne. Tu si bil več čas. Jaz sem se pa tako trudil, nekje drugje. Zanimivo. Doktor Špelič. Ja, mislim, da je že enkrat omenjen, ste že omenili, dilige et quod vis fac, pomeni pa ljubi in delaj, kar hočeš. Samo to ni stvar zdaj nekega samovšečnega in samovoljnega izbiranja stvari, ampak ljubi, dilige, ljubi z Božjo ljubeznijo. Ljubi, kakor ljubi Bog. Če ljubiš z Božjo ljubeznijo, potem ne moreš storiti ničesar slabega. To razlaga Avguštin, ko svojim preprostim meščanom v Hiponu, ribiškem mestu, pristanišču, kjer je rekel, da se knjige dobijo samo v njegovi hiši in v nobeni drugi, ko jim razlaga prvo Janezovo pismo. Pismo, ki govori o ljubezni. In to govori tistim, ki so še v razcepljeni cerkvi, ki pozna te razkole med katoličani in donatisti, ko pravi, pripravite jim najboljše od svoje ljubezni tem svojim nasprotnikom. Žal, kaj se je zgodilo takrat v Severni Afriki, prišlo je samo do navidezne pomiritve in njegova domovina danes ni več krščanska, zaradi te razklanosti. In morda je tudi to eno od sporočil, ki nam ga daje Avguštin, da je potrebno se truditi za edinost znotraj krščanstva, edinost v svetu in da to potem omogoči ne samo preživetje, ampak tudi kvalitetno življenje in nam odpira pot tudi v eschaton, v Božje kraljestvo, Božje mesto. Dobro, spoštovani gostje, dr. Špelič, dr. Bogataj in dr. Goršak, najlepša hvala za ta zelo zanimiv pogovor. Spoštovane gledalke in gledalci, to je bil in je sveti Avguštin. Hvala za pozornost in nasvidenje.